Radio Reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Ta posnetek danes nastaja v Avstriji, v sosednjem Gradcu, natančneje v Sajersbergu, kajti odkar so meje ponovno odprte, vse več Mariborčanov ponovno obišče ta priljubljeni nakupovalni center. No, v Avstriji je pa še vedno tako, da je maska v trgovinah in tudi v nakupovalnih središčih obvezna. In vidim, da se ena družina zdaj ravno približuje vhodu. Ne prepoznam sicer nadalec Slovencev, Mariborčanov, ampak gospod ima oblečena enka Maribor majco, tako da je varno reč, bom kar šel za njimi tudi do vhoda. Franci, lulat me! Ja, pa kaj ne, zdaj? Kaj boš tu na ploščadi, ker ti tak stopim, da ne bojo drugi videli? Ja, ne! Ja, no, boš pač noč šla, kaj mi že zdaj pritiske delaš pred vhodom? Kaj boš hodo ti miti, ali kaj boš, da te že na vhodu zgubim? Ja, ota, halt, šoligunk, di maske? Ja, a vz Maribor? Ja, guta, aba di maske? Maske moramo imeti. Ja, za noje dva imam, za malega pa tako veš da. Kak nimaš za malega? Pa se veš, kak ima tudi zadi za uhami, ima vse vneto. Še čist tak na friško. En šuldigunk, zwei maske. Mali nichts. Ja, aber jeder braucht eine maske. Ja, mali nichts. Ja, dober dan, reporter Milan, zdravo, vsi morate imeti masko. Kaj se razumem, kaj se ti 20 let gori delo, vse pa te vem. Bom se jaz zmenil, ti mi ne, lapa je zravn, stara. Guten Tag. Ja, guten Tag. Ja, wir brauchen die Jacke und, kak se reče, čevle? Schuhe, gospod. Und Schuhe für kleine. Ja, gut, aber er braucht eine Maske. Komm hier. Was? Komm hier. Ah, hier 20 Euro. Was für 20 Euro? Nein. Für Gablets. Für was? Für 20 Euro. Wir gehen. Entschuldigung, nein. Jeder braucht eine Maske. Wir sind drei. Ja, das ist richtig, ja. Und wir haben zwei Maske. Einer zu wenig, ja. Und eine Maske minus. Ja, ich weiß. Minus. Kein. Keine Maske, kein Eintritt. Mali Sohn hat Blut hinten. Von hinten die Uhren. Was? Er hat hinten die hier Uhren. Entschuldigung, aber ich verstehe gar nichts. Hat meine Sohn hat Ohren. No, to smislo. Ohren. Wie Dumbo. Was? Dumbo. Jaz vem! Slon! Pa kaj se ti mešaš? Kaj te zakoljem, če probam zrihtati, da gremo not? Kaj slon? Ja! Afrika! Bum, bum, bum! Pa kaj je s tabo? Kaj nima nagradne igre? A daj drži lape, da pridemo noti, pravim. Če ne vem, kak se slon reče. Elefant. Elefant. Ti kleine. Vas? Ata, lulat me. Pa kaj si še ti zdaj? Za tebe se borim, da greš not s notimi uhami. Tvojimi. Pa kaj sem te jaz, ata, kriv, da imam tako velike uhe? Franci, ne bodi nesram, zdaj se bo pa mali okal. Se nimaš velikih uh, Mitja. Nazaj imaš bolj pomaknjene, samo. Kajne maske, kajne eintrit. Ata, kaj zdaj jaz ne moram not? Ja, se si odvuni, Vido. V avto boš pač počakal do tih 20 minut. No, dobro, drage dame in gospodje, ko slišite zapleti so, da nas nič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikom smrdi. Franci, lačna sem.